Bom ostal v okviru predvidenega časa, bom svoj referat bral. V njem se nameravam posvetiti jugoslovanskemu nacionalizmu slovenskih naprednjakov v 20. letih 20. stoletja, pri čemer ga bom poskusil umestiti v širši srednjeevropski kontekst z vključitvijo določenih paralel z narodno-političnimi koncepti sorodnih političnih skupin na Češkem in v Avstriji. Ta perspektiva se mi zdi relevantna ne zgolj, ker gre za politične prostore, ki so izšli iz skupnega okvira nekdanje Cisla Itanije, ampak ker gre hkrati za tri narode, ki so omenjeni okoliščini navkljub v povojnem redu zavzemali občutno različen položaj. Medtem ko so Čehi zasedli nesporno dominantno mesto v novi češko-slovaški državi, so se Slovenci oziroma njihov večinski del znašli v skupni državi Srbi in Hrvati in ostalimi južnimi Slovani, kjer pa sta bila njihov pomen in vpliv bistveno manjša. Nemški Avstriji na tretji strani so vojni zmagovalci prepovedo združitev z Nemčijo in je lastna državnost torej diktirana. Zgolj uvodno pojasnilo. Tema referata, za razliko od večine referatov do sedaj, bodo nacionalne ideologije in projekti, pri čemer nas bo zanimala njihova idejna podlaga in razlogi, ne pa njihov dejanski uspeh oziroma priljubljenost z njimi povezanih nacionalnih identifikacij. Hkrati bom pa na ta konkretni primer jugoslavizma skušal navezati tudi nekaj širših premislekov, vezanih na razumevanja pojma naroda, kakršne smo lahko slišali že prej v debati v navezavi na referata doktorja Izernika in doktorja Grande. Ampak nazaj k predmetu. Teza, ki jo zagovarjam, je, da je jugoslovansko nacionalno idejo ali jugoslavizem moč obravnavati kot primer tipa združevalne nacionalne ideologije, na kakršnih so se skušali utemeljevati nove ali pa ozemeljsko povečane države v srednji in jugovzhodni Evropi, ki so nastale na pogoriščih nekdanjih imperijev. Osnovna premisa teh ideologij je bilo prepričanje o nujnosti mononacionalnih držav kot temeljnih gradnikov novega evropskega reda, temelječega na načelu samoodločbe narodov. Iz tega je izhajala tudi zavezanost modelu unitarne nacionalne države v skladu z načelom ena država, en narod kot poroku dolgoročne stabilnosti. Vlogo ključnega faktorja je pri tem igrala zasnova povojnega reda strani sil zmagovite Antante, ki so novo ustanovljene države obravnavale kot narode oziroma nacije. Razlike med tema dvema pojmoma zahodni evropski jeziki večinoma ne poznajo. O čemer jasno priča tudi zasnova društva narodov, v katerem so sedeli zastopniki držav, ne pa narodnih skupnosti. Zahodne sile so tako priznavale resnično narodotvorno silo edino državni organizaciji, ter niso ne sprejemale, ne razumele modela kulturne nacije, kot ga pogosto tudi še danes ne. Zahodni model nacionalne države, ter zahodno pojmovanje nacije, se ob koncu velike vojne cepita na srednjeevropsko narodno-politično realnost, zaznamovano z narodi kot jezikovno-kulturnimi skupnostmi. V praksi tako nastajajo nacionalne države, ki pa imajo v resnici večnarodni značaj, a ima hkrati v njih eden izmed narodov položaj državnega naroda, ki naj bi hkrati bil tudi nosilec državnega jezika. Posledica so tako narodne države in državni narodi, denimo Češko-Slovaška kot narodna država Češko-Slovaškega naroda in Češko-Slovaški narod kot državni narod Češko-Slovaške republike, pri čemer Češko-Slovaški narod vključuje Čehe in Slovake, ne pa denimo Nemcev, Mađarov in ostalih narodnostnih manjšin. Podobno je tudi v Jugoslaviji. V obeh primerih je pomembna, če ne ključna okoliščina, da ta državni narod tvori kolikor toliko varno večino prebivalstva v državi. Gre tako za ideologije, katerih nosilci so sami sebe razumeli kot državotvorne, hkrati pa so neizogibno nastopale tudi kot integralistične. Da bi se lahko konsolidirala kot nacionalne, so te države, ki so dejansko predstavljale konglomerate raznolikih regionalnih, verskih in kulturno oziroma etnično-narodnih identitet, kot tudi različnih zgodovinskih izkušenj in pravnih tradicij, potrebovale nacionalno idejo, ki bi nastopala kot integrativni faktor. Takšnim notranjim razlikam, ki so v povojni mednarodno-pravni terminologiji pretežno reducirane na formulo long race et religion, pa se v novem evropskem redu prisoja le sekundaren, minoren pomen. Na podoben način so tudi poprejšnje narodne subjektivitete reducirane na plemena enega naroda v jugoslovanskem primeru oziroma dve veji v češko-slovaškem. Zdaj, če se ozremo na Slovenijo, med vsemi slovenskimi političnimi silami so kot najbolj vneti in ustrajni zagovorniki jugoslavizma nastopali ravno naprednjaki. Tukaj samo opomba,
Izraz naprednjaki uporabljam kot zgodovinsko samo oznako, s katero so se ti politiki sami najraje in najbolj pogosto označevali in nima nikakršnih, ni vključenih nikakršnih vrednostnih sob pri njej. Skratka, bili so najbolj uneti in ustrajni zagovorniki jugoslavizma, natančneje je to veljalo za tisti njihov del, ki je v 20 letih deloval v sklopu jugoslovanske ter samostojne demokratske stranke. Izjava naprednih duševnih delavcev 23. novembra 1918 je potrebo po hitri in brezpogojni združitvi s kraljevino Srbijo izrecno utemeljila s preprečitvijo razkosanja slovenskega ozemlja. Hkrati je kot, citiram, suprema lex, katerih se morajo brezpogojno ukloniti vsi pomisleki, konec citata, postavljala močno, na zunaj in na vznoter enovito državo, citiram, vsega jugoslovanskega naroda, konec citata. Takšno narodno politično vodilo so napredni politični prvaki na to razglašali skozi ves medvojni čas. Brez dvoma je njihovo ustrajno podporo unitarizmu in centralizmu pogojevala tudi njihova relativna šibkost. Gotovo je bil posredi tudi praktični motiv zlomiti premoč Slovenske ljudske stranke ali pa vsaj preživeti kot vidnejši političen faktor na Slovenskem. Poleg tega so bili prisotni tudi še ekonomski motivi, predvsem priložnosti enotnega trga. Toda, in s poudarkom na toda, prisotni so bili tudi jasni idejni razlogi. Vlogo pomembnega, morda bistvenega momenta je v povezavi z že omenjenim upoštevanjem geopolitičnih in mednarodnopravnih pogojev igral prevzem in do neke mere tudi ponotranjenje tedaj aktualnega modela nacionalne države. Princip nacionalne države, enotne, nedeljive in urejene po principu en človek, en glas ter brez posebnih pravic za katerikoli del državne celote, je veljal za naprednega in demokratičnega. Ideja večnarodne države, Vielvölkerstaat, kakršna je bila predvojna Avstrija, z vsemi svojimi partikularizmi, pa za nekaj reakcionarnega in preživelega. Vlogo referenčnega primera nacije je pri tem dokaj očitno igrala Francija. Karel Triller je tako že oktobra 1918, kažočno njen primer poudarjal, kako prebivalci Bretanje in Gaskonije žive pod isto upravno ureditvijo, pa če tudi naj bi bili v vseh pogledih medsebojno mnogo različnejši od Jugoslovanov. In, če se ozremo na Češko-Slovaško, na presenetljivo podoben način je slovaški čehoslovakist in član Češko-Slovaške narodne demokracije Milan Ivanka ugotavljal, kako v Nemčiji in Italiji celotna področja pripadajo istemu narodu, a imajo tako raznolike dialekte, da eno pleme sploh ne razume drugega, medtem ko pri Čehoslovakih takšnih razlik naj ne bi bilo. Na vse zadnje pa lahko vsaj za krog naprednih mladinov okoli Gregorja Žerjava in Alberta Kramerja, ki so bili jugoslovansko usmerjeni že pred vojno, rečemo, da je njihov jugoslavizem bil iskren in konsekventen. Integracijo v jugoslovansko nacionalno celoto so namreč razumeli kot novo, višjo, a tudi nujno stopnjo v razvoju slovenskega naroda, ali še uporabim besede dr. Jurija Perovška, verjeli so, da je z ustanovitvijo nove države nastopil čas velike jugoslovanske nacionalne sinteze. Kot zaključka poprej ločenega razvoja treh plemen. Jugoslovanstvo je v tej viziji nastopalo ne kot zanikanje, temveč kot polno zgodovinsko udejanjanje slovenstva in v tej nacionalni celoti oziroma procesu njegove sinteze mu je bilo odkazano mesto enakovrednega dejavnika. V tej luči lahko tudi bolje razumemo intervencijo Bogumila Vošnjaka, ko je na mesto srbo-hrvaškega uradnega jezika ob dodatni določbi, da je v slovenskem delu države uveljavi slovenski dialekt, zahteval in dosegal zapis uradnega srbsko-hrvaško-slovenskega jezika v ustavo. Ta formulacija, kolikor mora biti z današnjega vidika zveni absurdno, ni bila le simbolni izraz enakopravnosti vseh treh plemenskih jezikov in s tem njihovih nosilcev, ampak je celo imela določene praktične implikacije. Saj je kasneje denimo Ivanu Puclju zagotovila pravno podlago za zahtevo po enakopravni ravi slovenščine v državnem parlamentu. Platnica predvolilne brošure Zavezništva naprednih strank iz leta 1925 je nadalje primer tega, kako se dejansko niso odpovedali slovenskim narodnim simbolom. Enako so skozi ves obravnavani čas tudi brez pridržkov uporabljali izraza Slovenija in Slovenci. Na vse zadnje gre zavrniti tudi ustrajne očitke o podrejanju Beogradu oziroma velesrbskemu hegemonizmu. Če tudi so Srbiji priznavali vlogo Piemonta, so v kulturnem ozeru vodilno vlogo prisojali prej Sloveniji, o čemer pričajo besede Alberta Kramerja o Ljubljani in njeni univerzi kot jugoslovanskem Heidelbergu, najbolj primernem mestu za izobraževanje mladine vse Jugoslavije. Še več, naprednjaško časopisje je rado poudarile za ostalost jugovzhodnih delov države in, citiram, višjo stopnjo civilizacije, konec citate nekdanjih Habsburgskih dežel, medtem ko je Gregor Žerjav poudarjal vodilnost, citiram, idej in kulture zapada, kajti ni še v historiji primera, da bi v upravi in gospodarstvu Orient bil komu vzornik. Konec citata. Zelo podobno oksidentalistična stališča
lahko zasledimo tudi pri čehoslovakistih. Vključno slovaškimi, ki so pri svojem nasprotovanju slovaške avtonomiji poudarjali tudi nerazvitost in politično in nacionalno nezrelost vzhodnih nekdaj ogrskih delov države. V jugoslovanski viziji naprednjakov slovenstvo torej ni zanikano, je pa dano v nesporno podrejen položaj. Njihovo srdito nasprotovanje samo slovenstvu, pri tem smemo razumeti tudi skozi prizmo skrbi za državno stabilnost. To je bila na vse zadnje tudi njihova običajna argumentacija. Bili so zavezani obstoju in stabilnosti Jugoslavije, države torej, ki je Slovencem v tistem trenutku zagotavljala obstanek, pri čemer pa so vsled svojega narodno-političnega koncepta verjeli, da je trdna in močna Jugoslavija mogoča le na podlagi enovite državne nacije. Kot smo že nakazali, je bil pri tem prisoten tudi strateški moment reševanja problema malega ter geografsko izpostavljenega naroda, katerega tretjina je za vrh vsega ostala izven matične države. Paralele z motivi za čehoslovakizem so tu očitne, tako če pomislimo na obkroženost češkega narodnostnega ozemlja z Nemštvom, kot tudi hipotetični položaj Slovaške brez podpore v vseh pogledih močnejšega češkega partnerja. Kar pa je v tem pogledu bolj zanimivo, so paralele z Avstrijo. Če sta jugoslovizem in čehoslovakizem imela značaj državotvornih ideologij, usmerjenih v konsolidacijo državne nacije, je tamkajšnji nacionalizem, kakršnega je zastopala velikonemška ljudska stranka, kot dedinja predvojnega nemškega narodnega liberalizma in samo deklarirana glavna nositeljka ideje o Anšlusu, nastopal kot državo negirajoča ideologija, usmerjena v preprečitev nastanka takšne nacije. Toda, če hkrati pobliže pogledamo vzorce argumentacije, ugotovimo, da so vse tri ideologije bile na podoben način usidrane v načelu samoodločbe narodov ter na njem utemeljeni povojni srednji evropski stvarnosti. Avstrijska republika je v tem mednarodnem redu predstavljala irregularnost, ki so jo nemški nacionalisti želeli odpraviti, sklicujoč se na isto pravico do samoodločbe, ki je državnost dala Čehoslovakom in Jugoslovanom, njim pa, tako so menili, je bila otegnjena. V jedru njihove narodno-politične usmeritve je tečal isti princip, le da so ga formulirali obratno smer. Namesto ena država, en narod, torej en narod, ena država. Pri njenem utemeljevanju so se posluževali podobnih argumentov glede ekonomskega, kulturnega in siceršnjega obstanka. Če je pri jugoslavizmu in čehoslovakizmu šlo za integracijo že obstoječega malega naroda v večji nacionalni okvir, je pri velikonemškem nacionalizmu nasprotno šlo za preprečitev možnosti, da bi se takšen mali narod sploh razvil. V izrazoslovju velikonemcev najdemo tudi analogno kategorijo plemena, Deutsch-Österreichische Stamm, ki sta mu tudi znotraj nemške celote odrejena določena specifika in posebno poslanstvo. In nadalje zasledimo tudi rabo slabšalne oznake auch Deutschen, tudi Nemci, ki jo lahko usporedimo z merjavko samo Slovenci. Gre za identično funkcijo, le drugačen naboj. Tudi glavni naslovnik je v obeh primerih isti. Tako v Avstriji, Sloveniji, pa tudi na Slovaškem, je namreč glavna zastopnica partikularizma katoliška stranka. Boj s partikularizmom se je tako osko povezoval z antiklerikalizmom, pri čemer so tako slovenski naprednjaki kot avstrijski velenemci svoje katoliške nasprotnike radi obtoževali habsburških simpatij ali vsaj obremenjenosti s habsburško dediščino, ter jim očitali mlačnost v nacionalnih zadevah. In ko smo ravno pri stari Avstriji, v jasnem nasprotju z nemško-avstrijskim primerom je v slovenskem prevzem združevalnega nacionalnega koncepta hkrati pomenil tudi implicitno odpoved ali pa vsaj relativizacijo pojmovanja narodnosti, kot se je uveljavilo v staroavstrijski pravni teoriji in v pravni praksi. V tem razumevanju je narodnost bistveno opredeljena z jezikom in to razumevanje je predstavljalo podlago, na kateri se je tudi razvil moderni slovenski narod. Kljub temu, da se naprednjaki v stvarnosti niso odpovedali slovenstvu, je že sam premik poudarka pri utemeljevanju nacije skupaj s prevzemom širšega okvira gotovo odpiral potencialno nevarnost za prihodnost posebnega slovenskega jezika in na njem utemeljene narodne skupnosti. O tem pričajo tudi njihove, sicer večinoma neaktivne udejanjene izjave o jezikovnem zlitju. Čeprav hkrati, v kratkem obdobju med vojno Jugoslavije, seveda smo lahko tudi priča pač velikemu kulturnemu napredku slovenskega naroda, kljub pač tej uradni ideologiji. Ampak, da zaključim, kot vemo, je ideologija jugoslavizma doživela zgodovinski polom. O njegovih vzrokih se na tem mestu ne bomo spraševali, izpostaviti pa velja, da je, če jo skušamo razumeti, potrebno upoštevati načelne in konceptualne okvire, v katerih so njeni zastopniki razmišljali, ter politični kontekst, v katerem so delovali.
Tako kot je v politiki običajno, so se tudi v primeru slovenskih naprednjakov politična računica in praktični motivi prepletali z idejnimi načelji in globijimi narodno-političnimi premisleki. Njihova nacionalna ideologija se slovenstvu sicer ni docela odpovedovala, ga pa je omejevala in podrejala širšemu nacionalnemu okviru in identifikaciji. Njen primer nam kaže, kakšna implikacija za narodni obstoj ima lahko razmišljanje v strogem okviru nacionalnih držav, oziroma enačenje le-teh s samimi narodi. Upoštevajoč širšo zgodovinsko izkušnjo slovenskega naroda, pa nam razodeva še nekaj drugega, da je pri slovenskem narodu zgodovinski odnos med njegovo jezikovno-kulturno podlago ter državnim okvirom zelo kompleksen. Slovenska narodna zavest se je pri tem razvila in tudi obstala brez lastne nacionalne države. V velikega kulturnega napredka pa so Slovenci bili deležni celo v času unitaristične Jugoslavije, kaj bi bilo seveda z njimi na dolgi rok v tem okviru, je drugo vprašanje. V tej luči pa dihotomija med nacionalno državo in drugačnimi državno-pravnimi okviri v primeru Slovencev ne nastopa nujno kot ultimativno vprašanje narodnega obstanka. Hvala.